Biosferna območja so območja ekosistemov z bogato biotsko raznolikostjo, kjer se je razvil enakovreden odnos med človekom in naravo. V kar 124 državah sveta je pod okriljem UNESCO nastala mreža biosfernih območij, del katere je tudi Slovenija. Slovenija, dežela z neverjetno biotsko raznolikostjo, se ponaša s kar 4 biosfernimi območji, kjer je poleg ohranjanja biotske raznolikosti najpomembnejši cilj trajnostni gospodarski razvoj, ki ustvarja enakovreden odnos med naravo in človekom. Biosferno območje Julijske Alpe predstavlja velik del slovenskega visokogorskega sveta. Tukaj leži tudi zavarovano območje Triglavskega narodnega parka, edinega narodnega parka v Sloveniji. Pohodniška pot Julijana postaja prepoznaven del biosfernega območja Julijske Alpe. Ja, lep pozdrav. Tukaj na pohodniški poti Julijana Trail. Gre za pohodniško pot, ki obkroža Julijske Alpe, prekrasno biosferno območje v Sloveniji. Sem podjetnik iz Mojstrane, ki se ukvarja z gorskim vodništvom. Z ženo imava športno agencijo Kofler Sport in poskušava v okviru tega območja ponujati predvsem pohodniške programe in slediti k temu, da to prelepo območje, se pravi Triglavskega narodnega parka in pa Julijskih Alp, prikažemo tako Slovencem kot tudi tujcem. Skratka, mi, ki pač tukaj živimo, ki smo se tukaj rodili, ne nazadnje sem sam pristen Mojstrančan, poskušam ohranjati ta čud do teh lepot in poskušam ohranjati te lepote tudi ne nazadnje za moje sinove, da bodo tudi lahko vnuki predali naslednjim generacijam naravo tako, kot smo jo dobili. Glede na to, da smo pač iz teh krajev, mislim, da imamo drugačen pristop, bolj tak zavesten pristop, ne samo do tega, da ker smo podjetniki, pač delamo tudi za denar, ampak delamo za to, da se zadeva ohranja za naprej in verjamem v to, da če pride nekdo drug, da mogoče teh viden, kot jih imamo pač lokalci, nimajo in tudi verjamem, da se znamo veliko boljše tudi povezovati z lokalnim okoljem, z lokalnim turizmom in gremo v neko skupno pot naprej. Živa. Pozdravljen, Grega z moje strane. Ja, sem slišal, da ste najboljši v Bohinu, pa da bohinjsko znamko peljete naprej. Ja, jaz sem vodnik, no, pa brabo za moje goste kakšen ruzak. Zmim kakšen pridejo brez, pa sem slišal, da so dobri in je fino, če pa kakšen ga pokazal. No. Ja, to se je vse zmenilo, jaz tako delam vse po naročilu, tako da boš ti povedal svoje želje, ko bi rad imel, pa bomo to naredili. Krasen, ja, pojem pa jaz lahko dam tako, tudi mogoče vzamemo pisarno kakšenega, ki imamo pisarno moj stran, pa je lahko tudi kakšen za prodajo, no, ali pa ne vem, mogoče če imate kakšne take spominke, ki se navizujejo malo na ta naš biosferen moče, no, tako da malo predstavimo zadeve. No. Ja, seveda, se izdelki so pa tako vsi na to tema narejeni, a ne, večinoma so te ideje izčrpane tle z narave, bolj se poslužujemo teh naravnih materialov, ne, tako gledamo, da je tako. Zraven te ponudbe teh nahrbtnikov, kar šivamo, imamo pa tudi ponudbo kakšnih spominkov, če vas bo zanimalo, za goste, tudi delamo z lesa, rezbarije in tako naprej. Ne. Večina teh izdelkov smo dali tudi v cent in smo pridobili certifikat Bohinjsko frambohin, kar je zelo dober, ne, in to nas povezuje vse skupaj v eno tako v eno znamko, ne, in v bistvu en certifikat kvalitete, no, da gostje, da ljudje, obiskovalci dobijo tudi eno zagotovilo,
da dejansko je to po enemu tradicionalnemu izročilu in izročilu narejeno in da je to res ena kvalitetna, pristna domača zadeva. No? Vse, kar delam od šivanja do razbarjanja naprej, ne, to je v bistvu en cel moj življenje. Ne, to sem jaz združil. Moje življenjske hobije, ne, stvari, ki sem jih v življenju rad počel, jih zdaj na tak način delam, da lahko tudi to ponudim ljudem. Ne, in to je dejansko moja osebna zgodba, ne, ker sem rad v naravi, rad sem od zunaj, tudi lovcem in tako naprej. In potem te stvari sem se združil v te moje izdelke. No. Grega. Živijo, Martin. Montale mi pa dala, hlele češ, čez baš kvrh. Se bom mislil, da je Triglav star, mi pa to je bilo kar naporno. Vidim, da imate hlele ene te domače koze. Ja, to so naše avtohtone slovenske koze, trežniške pasme. Ja, pa je tudi kaj, mislim, se da kakšne tke mlečne izdelke prva skupati, ali... Pri nas žal ne. Pri nas se le mesnate izdelke, se dajemo le z mesom. Ste zdaj vi prevzel kmetijo? Jaz zaenkrat še čisto ne, imam pa namen v bližnji prihodnosti. Ja, tu živim praktično že odkar vem zase. Ustvaril sem si tudi družino in želim nekoč prevzeti kmetijo ter nadaljevati s kmetovanjem in obdelovanjem te krajine. Samim prihodom Julijane se zagotovo odpirajo na kmetiji tudi nove priložnosti v smislu, da trženja naših izdelkov in pridelkov, pa tudi verjetno bi se v prihodnosti lahko odprla kakšna nova dejavnost v smislu turizma in podobno. Če želite, pa vas lahko tudi povabim na en naš domač šalam. No, pa pojma, super, odlično, prav pasel bo, taki turi. Kraška pokrajina je svetovno prepoznavna značilnost Slovenije. Biosferno območje Kras in porečje reke vključuje tudi regijski park Škocjanske jame z neverjetno naravno in kulturno dediščino, ki je hkrati na območju svetovne dediščine UNESCO. Kraška narava je zdrava. Imamo srečo, da živimo v butiku biotske raznovrstnosti. Rada rečem, da je to naš 5-zvezdični hotel na prostem. Lokalni ponudniki s parkom Škocjanske jame delimo zelo podobne poglede glede odgovornega ravnanja z okoljem, glede nujnega varovanja narave in ohranjanja biotske pestrosti. Obiskovalce praktično nagovarjamo s sorodnimi vsebinami. V letu 2013 smo se vključili v shemo kakovosti Kraški med. To pomeni, da je naš med podrejen stalni kontroli višje kakovosti in kontroli geografskega porekla proizvodnje kraškega medu. Zaradi podnebnih razmer in posebne mikroklime na Krasu so naši medovi bolj suhi in zreli, ter tudi zelo bogati z minerali in rudninskimi snovmi ter encimi. Tako se to izraža v polni in izraziti aromi medu, kar prispeva v največji meri k temu, da je naš kraški med drugačen, bolj aromatičen od drugih medov. Čebelarimo že skoraj 25 let. Danes imam 90 čebeljih družin, od tega 25 v čebelnjaku, ki je postavljen na zaščitnem območju parka Škocjanske jame in biosfernem območju.
Pridelamo več vrst medu, in sicer rešelikin, akacijov, lipov, cvetlični, gozdni in kostanjev med. V manjši količini pridobivamo še cvetni prah, vosek in propolis. V letu 2016 je Park Škocjanske jame razvil svojo blagovno znamko za lokalne ponudnike. Moram poudariti, da smo bili prvi nosilci te blagovne znamke. Znamka je znak zaupanja, kakovosti, porekla, trajnostnega in sonaravnega gospodarjenja, varstva narave in lokalnega izročila in nam pomaga pri prodaji in sami promociji našega medu. Naše skupno poslanstvo je ohranjanje in prezentacija kraške naravne, kulturne, etnološke, zdravilske in kulinarične dediščine tega območja. Sem eden od številnih pridelovalcev jabolk na biosfernem območju Krasa. Na območju Brkinov so že od nekdaj pridelovali jabolka, posebno taka so bila znana ta visoko debeljna. V naši dolini so pa pred 40 leti napravili melioracijo in nam posekali vsa ta drevesa, tako da smo ostali brez jabolk in zato smo šli v nove nasade. Tako da smo napravili pol hektarja na začetku in tako smo dali ajdaret, jonohol, tehloster, meljeros, zlati deliše. Vsako leto na naši kmetiji pridelamo okrog 30 ton jabolk, ki jih v jeseni tudi prodamo. Iz jabolk, ki jih ne prodamo, izdelujemo tudi druge proizvode, kot so jabolčni sok, jabolčni kis, razna žganja, sušimo krhlje. Za kakovostne proizvode smo prejeli številna priznanja. K nam prihajajo številni, ki cenijo naše dobrote in to nam omogoča delo za naprej. Učni zeliščni vrt, kjer je na ogled zakladnica evropskih zelišč, začimbni nasad s 7 generacijami submediteranskih začimbnic, sadna in zelenjavna niva za samooskrbo, kraški travnik s kraškimi divjinkami, divjo hrano in kraška domačija, ki je lani praznovala 180 let. To so moji ustvarjalni poligoni. Živa zemlja, živa hrana, živi ljudje. To je osnovno sporočilo, ki ga med zeliščnimi sprehodi in kulinaričnimi hodi delim z našimi obiskovalci. Dobrodošli v moji živi kuhinji. Na krožniku rada ponudim izvorne okuse naših krajev. Moja specialiteta so začimbe. Te dišeče krasotice dodajo življenjsko energijo tako ljudem, kot jedem. A veste, začimbe so bile v zgodovini luksus, valuta. Zaradi njih so se praktično odkrivali novi svetovi. V bistvu so ljudje že vedeli, zakaj. Poleg izjemne palete arom in okusov so odlične zdravilke. In tega se še danes zavedajo v precejšnjem delu sveta. Eni začimbi sem se še posebej posvetila. Z njo se intenzivno ukvarjam že 7. leto. To je kraški šetraj, avtohtona kraška začimbnica. Odlikuje jo pravi kraški karakter. Pravzaprav smo vsi Slovenci lahko ponosni, da živimo v evropskem središču biotske raznovrstnosti. Zavedanje o tem bi morali negovati na vseh nivojih in to bi morale posvojiti tudi vse razvojne strategije. Med Savo, Savinjo in Sotlo leži biosferno območje Kozjansko, del katerega je tudi Kozjanski regijski park.
Tu so se ohranili visokorasli travniški sadovnjaki s tradicionalnimi sortami jabolk, ki so življenjski prostor številnih vrst ptic. Dobrodošli v biosfernem območju Kozjansko in Obsotelje. Nahajamo se v travniškem sadovnjaku, ki smo ga na novo obnovili. Dan danes je jabolko tu na tem območju zelo cenjeno, ni pa bilo vedno tako, ker pa zaradi intenzivne pridelave so se travniški sadovnjaki opuščali in se je s tem delala območju velika škoda. Dan danes pa se travniški sadovnjaki obnavljajo z starimi sortami, ki pač so bolj obstojne, veliko boljše. Jabolko že od neki nekdaj ni bil samo sadež pri nas, ampak je jabolko več kot sadež na tem območju. Na jabolko smo zelo ponosni, zato mu vsako leto priredimo praznik, praznik Kozjanskega jabolka. Tega imamo že tradicionalno drugi vikend v oktobru, tudi letos bo tako. To je največji praznik z dušo tu na tem območju, kjer se zberemo razno razni ponudniki in ponudimo svoje izdelke. Ne manjka tudi jabolčni štrudelj. Visokodebelni travniški sadovnjak, v katerem rastejo številne jablane ter hruške, predstavlja pomemben del naravnega območja Natura 2000, predstavlja pa tudi pomemben življenjski prostor različnim živalskim vrstam, predvsem pticam, kot na primer zelena žolna, sršenar, smrdokavra. Na naši kmetiji imamo poleg nasada travniških jablan tudi nasad orehov, sivke, ukvarjamo pa se tudi s čebelarstvom. Točimo dve vrsti medu. Iz orehov pridelujemo poleg jedrc še orehovec, orehovo vino, orehovo olje. Iz sivke eterično olje, hidrolat, sivkin čaj ter sivkin sirup. Iz jabolk jabolčni sok, jabolčni kis ter jabolčne krhlje. Zdaj pa vas povabim v naš mlin. Smo v Kukovičičevem mlinu z več kot 500 let staro tradicijo. To je moje delovno mesto, sicer sem mlada mlinarca in sem se priporočila sem na Kukovičičev mlin, ampak z leti se pač vsega naučiš, če imaš voljo, znanje. Zdaj mlin prav lepo deluje. Trenutno meljemo piro, da grač meljemo še pšenico, koruzo, ajdo. Mlin deluje počasi, vendar dobimo ven lepo hladno mleto moko, ki je boljše kvalitete kot na neke industrijske mline. Ko moko presejemo in jo napolnimo v vrečke, je najboljše kvalitete, seveda pa ne pridemo do izdelkov kar tako, treba je kar nekaj obvladati tu ob reki Bistrici. Vedno moraš spremljati pretok vode, da je pravšen, da mlin lepo deluje, počasi, da ima nek svoj tak, da so kamni naklepani. Seveda pa zato rabimo več pripomočkov. Naš mlin je narejen tako, da gre na spodno vodo, se pravi od zuni pride voda pod mlinsko kolo in potem sprenosi, se žito zmelje v moko. Obnovili smo star kozovc, kjer pač imamo prostor za degustacije. Tu, ko sprejemamo skupine, ponudimo več sort različnega kruha, kot so čemažev, ajdov, pirin, koruzen. Na to sem še posebej ponosna, ker so pač to stari recepti. Zraven ponudimo tudi razne namaze, kot so čemažev, paradižnikov, ajverji,
pa seveda kakšen domač sok se spije, jabolčni ali pa bezgov, metin, melisin. Ko pridejo skupine, seveda lahko tudi domov kupijo stvari, ki jih mi predelujemo, se pravi testenine, moke, razne namaze, potem tudi zelišča imamo. Rabila nekaj za svoje degustacije. Kaj bi ti meni priporočila? Kaj bi jaz dala? Kruh pa te svoje namaze? Kruh recimo na ene take, na to velikost ali pa na take skodelje, ja. Ki niso pregloboke. Če imaš kakšne narezke, so vredno take. Recimo take, ki so bolj ravne deske. Ti se pa še kar nekaj cajta ukvarjaš s temle, ne? Ja, to bo že uveselilo me že od malih nog, ampak sem šel v šolo sicer za nekaj drugega. Pa sem pred enimi 20 leti recimo sem pa začel samo z lesom. Zdaj se pač kakšen les pa je tole? Tule imamo večinoma ore. Vse, ker je pač les od tukaj, z teh koncev. Kako pa kaj prodaja? S prodajo si zadovoljen? Ja, je dokaj vredno. Še posebej zdaj, ko smo v tem biosfernem območju, se je dosti turizem povečal in ljudje že prihajajo, dosti že poznajo te kraje. Dosti boljše, kot je bilo naprej. Ej, jaz sem se odločila, da bi imela ene tri takele, za pa tri deske različne. Kdaj bi ti to meni lahko naredil? Jo, jaz mislim, da drug teden bi šlo. Ko naredim, se slišmo, te pokličem. Ej, se pa hvala. Aj, nikaj, dio, dio. Mistična reka, poplavne ravnice in logi, pester mozaik naravne in kulturne dediščine ter ljudje, ki že stoletja živijo z reko Muro. To je duša prekmurske pokrajine, to je biosferno območje Mura. Nahaja se na skrajnem severovzhodu Slovenije in je del biosfernega območja rek Mure, Drave in Donave, ki se razteza čez kar pet držav. Zrejlo je žito, je žuta slama, žalostna dekla, kaj nimaš ljubuga. Biosferno območje Mure temelji na poglobljeni povezavi človeka in pristne narave. Nekoč manj razvito okolje je danes postalo območje priložnosti. Razvijamo nove ideje, se povezujemo, ker v tem vidimo našo prihodnost. Samo tako bomo lahko dosegli naše cilje, vedno v povezavi z veliko skrbjo za naravno in kulturno dediščino. Območje Mure je pravi raj za številne živali, predvsem ptice. Tukaj moramo izpostaviti našo kraljico štorkljo. Šlav tuj zdaj kraj, ostal sam sam, nje pa ne de več nazaj. Otok ljubezni je naravni otok, ki ga je napravilo po domače povedano z temi mrtvicami reka Mura. Ponaša se svojim pomenom z brodom in plavajočim mlinom pač na pogon Mure. Drugače se pa brod uporabljamo sovaščani, da vozimo z levega na desen breg ali krmo, ali drvo, ali gramoz, ali poč, kaj, za kaj se poč potrebuje. Seveda pa tudi za turiste. Biroš je po naše v prekmurščini povedan vodni delavec. Biroši so pač nekdo sveta so popravljali te poškodbe na miru, to je po navadi bilo po visoki vodi. Naše
gnezdine ali pa dan danes še pač ubujo to biroštvo, kak prikazi nekdošnjega dela, kak smo to delali. Primer volclin tunjoča, povšo se napravi, vipo se napravi, kubik se zbitonero, kocke, pač ubujamo mi to tis običaje nekdošnjega, pač to tej naši običaje, ko ne bi zamrli. Tu na otok ljubezen si lejko gledate brežno kučo ali pa hišo, ki je predstavljen Biroški muzej. Od tega se lahko vozite z brodom in si ogledate ponudbo domačih obrtnikov. Micikov pungradi rožce beri, mimo pa fantič gre, pa joj velej. Trgaj mi rožice, delaj mi pušelček, če boš ti moja. Na Sabolovi domačiji v občini Velika Polana deluje zadruga Pomelaj. Zaposlujemo tudi invalidne osebe, katere so drugače težko zaposljive. V naših delavnicah nastajajo pekovske izdelki, kot so slane palčke in različni keksi z semeni. Predelujemo sadje v marmelado, pražimo bučna semena. V pletarskih delavnici pa nastajajo unikatni izdelki iz ličja in šibe. Naš najbolj prepoznaven izdelek je ceker, kateri ne sme manjkati v nobeni hiši. Vse to si lahko obiskovalci ogledajo in tudi kupijo v naši butični trgovini. Torej lepo, da ste se pospeli. Dol iz doline pa sem gor v naše višave. Tu smo na najvišji točki Lendavskih goric, pri piramidi. Za našo hišo je piramida, ta je 327 metrov nadmorske višine. In kamorkoli gledamo, gledamo drugam. Če gremo za hišo, smo na Madžarskem že čez 300 metrov. Če gledamo proti dol, smo na Hrvaškem. Tam teče naša reka Mura. Če pogledamo malo na desno, za menoj, tam je Avstrija, tako da imamo vse na kupu in to vse skupaj povezujemo z našo dobro kapljico. Smo hiša vina, ukvarjamo se z vinogradništvom, s turizmom, imamo tudi kmetijo, kjer imamo živino pa predelavo mesnin in to je to, kar tu na naši terasi našim gostom tudi rade volje ponudimo. Mura zelo dobro deluje na naš okoliš, na naše vinograde, na naša vina, ima zelo pozitiven vpliv. Tako kot vse druge po svetu, podobno kot reka Ren, ravno tak naša Mura, samo z samim pozitivnim, se pravi tista meglica, tista vlaga, ki jo da, vpliva potem pozneje na žlahno gnilobo v vinogradu, pri samem vinu, pri samem grozju, ki je pa zelo pomembna pozneje v kapljici, v kozarčku. Od lastne penine skozi bela roze, rdeča vina z veseljem ponudimo na naši terasi. Pridelamo okrog 12 tisoč steklenic vina v enem letu in to se skupaj povezujemo pod našim zaščitnim znakom, pod našim logojem, metuljčkom, ki je poštarski metuljček. In namen našega poštarskega metuljčka je ta, da morajo biti vsi naši gosti poštari, pa morajo ponesti dober glas hiše in vina daleč na okrog, kamor grejo in se seveda morajo vrniti nazaj k nam. To je pa cilj naloge. Ponujemo tudi nastanitve, da če se je že gost utrudil po spiti kapljici vina, ko smo mu dali dober kruh za seko pa malo salame zraven, da se lahko gre na teraso spočit, pozneje v sobi na spad, z naslednjim jutrom za zajtrkom in seveda, da obišče še koga okoliškega. Samo s povezovanjem bomo kam prišli, torej z veseljem ga pošljemo še drugam pojest, še drugam spat, še drugam spit, pa pogledati seveda naše naravne danosti v našem lepem Prekmurju, ki so, se mi zdi, fantastične. Tako da, pabljena, da gremo tudi mi. Na zdravje. Zdravje. In je mi draga bila. Biosferna območja ohranjajo naravno in kulturno dediščino svetovnega pomena in prinašajo inovativen življenjski pristop sobivanja narave in človeka, ki omogoča razvoj in napredek.